Nocoj v temi dneva. Novi predsednik stranke Desus Karel Erjavec je prvič po izvolitvi stopil pred novinarje. V vladi Janeza Janše ne bo sodeloval. O prihodnosti stranke v koaliciji je skrivnosten. V državnem zboru pa je bil na zadovoljstvo ministra Boštjana Koritnika sprejet pomemben zakon o finančni razbremenitvi občin, ki jim na letni ravni prinaša več kot 70 milijonov evrov prihranka.